Cuf Antorek predstavlja dejansko en naš brand, Cuf, ki v bistvu temelji na dosti različnih stvareh. Eno od tega je tudi zabava, katero danes tu vidimo oziroma doživljamo. S tem smo želeli nekot približati študentom, da bojo imeli v mislih tudi prvo zabavo oziroma sam šom približati študentom. Prvi torek je, to je čas, ko se v bistvu študenti prvič zares prostijo in pozabijo na vse obveznosti, na to pa po mojem sledi pol počasi v bistvu učenje oziroma priprave na učenje. Če sem iskren, nisem bil preveč priden v študentskih letih, tako da imam lepe spomine, glede na bolj na žurke pa kaj drugega, tako da sem ga kar prelumpil, no. Jaz pa mislim, da bo danes tudi en ta prav žur tlele na štuku, tako ko zmeraj študentje, če bo pa še scufan, pa še toliko boljši. Očitom pa mamicam je treba zaupati. Če vam oni rečejo, da se je pameten način, se le učite in pa žurite pa bolj na skrivaj. Zaradi tega, da ne boste pol, če bojo kakšni, se verjamem, da so sami pridni, tako da jaz se ne bojim za njih. Nekdo je rekel, da je v življenju najlepši, ker je vsako leto novo vino, pa nove študentke. Kaj pa za vaju predstavlja Scufan Torek? Na kaj pomislita o besedi Scufan Torek? Nela, ni prezobi. Ja. Nič, študenti prvič grejo nekam vem, kaj spoznajo, kaj je sploh študentsko življenje. Mislim, ni izven učenja, pa vse ostalo, kar je pomembno, da greš malo vse sprostiti, ne? Študenti uživajo, da je glavno, da se družimo, da je zabava, da je vred. Super, ne, za mene to pomeni, da, kako bi rekla, se sprostiš. Povej tam, na katere tri besede ali stvari pomislita, če rečem besedo cufaj. Prijatelji, zabava, faks, šola. Študenti pa ne vem, pijača.